Oh, it's magic. Drage dame, lepi gospodje, sem Magic Vladimir in tole je samo delček predstave, ki jo boste lahko občudovali na velikem mednarodnem gala šovu moderne magije na Bledu. Tam se bom pridružil največjim mojstrom iz vse Evrope. Se vidimo 21. septembra ob 19. v festivalni dvorani Bled. Čarobno bo!